Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnja pravljica nas bo popeljala v svet domišljije, kjer bomo spoznali radovednega dečka po imenu Primož, ki se bo s kančkom poguma in veliko domišljije podal na dan, poln razburljivih in nepozabnih dogodivščin. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Kapitan Pustolovec. Nekega poletnega dne se je v sončno jutro prebudil 9-letni deček po imenu Primož. Primož je bil poln domišljije o neverjetnih pustolovščinah ter zgodbah o pogumnih raziskovalcih. In ravno danes je bil tisti prav poseben pustolovsko obarvan dan. Primož je vedel, da ga čaka nekaj neverjetnega. Pustolovščina, ki se bo odvijala prav na njihovem čarobnem vrtu. Njegove rjavo-zelene oči so zažarele od vznemirjenja, srce pa mu je pričelo hitreje biti. Danes bom kapitan Pustolovec, je navdušeno vzkliknil. Odprl je omaro, poiskal rdeče ogrinjalo ter si ga ogrnil čez ramena. V škatli z igračami je poiskal še kalejdoskop, ki se je v tistem skrivnostnem trenutku čudežno spremenil v pravi teleskop. Primož je postal kapitan Pustolovec, pripravljen na raziskovanje neznanih dežel. Pogumno je stopil na vrt, ki se je kar naenkrat v Primoževih očeh spremenil v mnogo več kot le navaden vrt poln rastlin. Previdno je stopil med grmičevje in trato, ki so v tistem skrivnostnem trenutku postali nedotaknjen pragozd. Vsak njegov korak je bil preudaren, saj ni želel zmotiti skritih bitij, ki so v njegovi domišljiji prežala prav za vsakim grmom. Tukaj so ogromne kače, si je mrmral Primož in se sklonil, ko je zagledal dolge cevi za zalivanje, ki so se v njegovem domišljijskem svetu v tistem skrivnostnem trenutku preobrazile v nevarne plazivce. Ob vsakem počasnem premiku se je Primož počutil, kot da je na robu velikega odkritja. Medtem ko je pazljivo opazoval okolico, je naletel na čudovite zaklade. Bleščeče kamne in barvite cvetlice, ki so se čarobno svetlikale kot skriti dragulji. To je pravi zaklad, je vzkliknil Primož in barvite cvetlice skrbno shranil svoj namišljeni nahrbtnik. Nato se je pričel prebijati skozi pragozd kot pravi raziskovalec. Z igrivimi koraki je preskakoval z enega drevesa na drugega. No, pravzaprav je skakal med grmovi na vrtu. A vendar je njegovo srce poskakovalo od veselja, saj je raziskoval neznane dežele in svet, kjer poprej ni stopil še prav nihče. Po raziskovanju pragozda pa je bila na vrsti nova pustolovščina. Jadranje po prostranem oceanu. Njegov moder otroški bazenček, ki je stal na trati, je v tistem skrivnostnem trenutku v Primoževih očeh postal širna morska gladina, polna skrivnosti in namišljenih nevarnosti. Brez pomisleka se je spremenil v kapitana pustolovca, pogumnega poveljnika velike ladje, ki je svojo posadko vozil skozi divje valove tistega prostranega morja. Primož, ki je imel na glavi kartonast klobuk in je v tistem skrivnostnem trenutku postal prava kapitanova kapa, je s teleskopom v roki iskal tam daleč na obzorju tiste oddaljene otoke s palmami ter oprezal za skrivnostnimi morskimi deklicami in delfini. Kar naenkrat pa je zapihal silovit veter
in kapljice iz vodnega razpršilnika na vrtu so poškropile Primoža. Joj, na obzorju se kropi grozna nevihta, je vzkliknil Primož. Valovi v modrem otroškem bazenčku so se pričeli dvigovati više in više. Kapitan Pustolovec je moral hitro ukrepati. Pogumno je zavrtel svoj napihljivi plavalni obroč, ki je v tistem skrivnostnem trenutku postal veliko ladijsko krmilo. Na vso moč se je trudil, da bi svojo ladjo z namišljeno, a prestrašeno posadko pripeljal na varno v pristanišče. Zahvaljujoč Primoževi hitri ter premišljeni akciji in njegovemu neizmernemu pogumu se je vse dobro izteklo. Preživeli smo nevihto, je glasno ter navdušeno zaklical. Morska gladina se je znova umirila in Primož je srečen ter zadovoljen sestopil na kopno z velikim nasmeškom na obrazu. Dan se je pričel prevešati v večer. Sonce se je pričelo počasi spuščati proti obzorju in v tistem trenutku, ko so se zlate barve razlile po nebu, se je Primoževa pustolovščina končala. Svoje rdeče ogrinjalo je skrbno pospravil nazaj v omaro, kalejdoskop pa je položil v škatlo z igračami. Široko se je nasmehnil, saj je bil vesel, ker je doživel dan poln pustolovščin in poguma. Primož je ponosno stopil na vrt, se zazoril naokoli ter se spomnil vseh nevarnosti, ki jih je premagal, vseh zakladov, ki jih je odkril in vseh neznanih dežel, ki jih je obiskal. Tako je tistega čudovitega poletnega večera z nasmeškom na obrazu in radostjo v srcu ter poln navdušenja Primož stekel proti hiši. Vedel je, da bo duh kapitana Pustolovca ostal z njim še naprej in da ga morda že jutri čaka še veliko razburljivih dogodivščin. Čudovita, domišljijska obarvana pravljica. In tako se je dan našega kapitana Pustolovca končal, a njegova čarovnija ni izginila. Primož je spoznal, da se najlepše pustolovščine ne skrivajo vedno v daljnih deželah in na širokih morjih. Včasih jih lahko ustvarimo kar sami, na domačem vrtu, če le imamo pogum, domišljijo in odprto srce za nove dogodivščine. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še 2 domišljijskima pravljicama z naslovoma Hej, vele dedi ter Vele dedijeva zelena podmornica. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, naj bodo tudi vaši dnevi pustolovsko obarvani. Pošiljam vam pravljičen pozdravček v družbi kapitana Pustolovca. Čau, čau. Bravo.